Prenosni računalnik Fujitsu Siemens Esprimo Mobile D9500 je namenjen poslovnim uporabnikom. Opremljen je z Intelovim 2,4 GHz Core 2 Duo procesorjem ter 2 GB delovnega spomina, ki ga lahko nadgradimo na 4 GB. Za sliko skrbi integrirana Intelova grafična kartica serije X3100. 15,4-palčni zaslon ponuja dobro razmerje med velikostjo in uporabnostjo. Vidni kot je dovolj velik, površina zaslona pa se ne blešči. Esprimo Mobile D9500 ima vse priključke, ki jih na računalniku poslovnega razreda pričakujemo. USB, VGA in video izhod, mrežni in telefonski priklop ter standardne audio priključke. Kot dodatna oprema je na voljo docking postaja, ki število priključkov še poveča. Za brezžično povezovanje je dobro poskrbljeno. Na voljo sta Wi-Fi ter Bluetooth, kot dodatna opcija pa še HSDPA modem za prenos podatkov preko mobilnega omrežja. Baterija omogoča do 6 ur avtonomije. Za stabilno delovanje ter varnost vaših podatkov pa poskrbi tovarniško naložen operacijski sistem Windows Vista.